TPV je s tem letom postal 100-odstotni lastnik Arseda. Ker Tani je bil nominiran za novo vozilo, se je njegov partner Faurecija odločil, da svoj kapitalski delež odproda TPV-ju. Glede na to, da je Arsed le urejeno podjetje, tako po samih sposobnostih v proizvodnih, kot tudi kadrovsko popolnjeno podjetje, je to prav gotovo dobra naložba, ker z takšnim kadrom in z takšnimi sposobnostmi lahko TPV računa, da bo to samo dopolnilo v njegovem nadaljem razvoju. S strokovnimi kadri Arseda naj bi namreč konkurenčno prednost še izboljšali, meni Bahč. Sicer pa je bilo leto 2012 na avtomobilskem trgu, ki ga je zaznamoval rahel padec, zelo pestro. Mi smo, glede na to, da smo le prej skrbeli za to, da bomo tudi dobili nove projekte in nove posle, smo nekako v bistvu malo slabše poslovali kot leta 2011, se pravi za 5% je nižji prihodek, ampak vse skupaj se je zvrtelo, da glede na to, da smo tudi obvladali stroške, da bomo verjetno potem sam rezultat pa naredili podoben, kot je bil tudi preteklem letu. Lani je bila realizacija dobrih 51 milijonov evrov, dobiček 300 tisočakov, letos pa pričakujejo 3-5% odstopanja od tega, bodi si v pozitivno, bodi si negativno smer.